V društvu Enlight smo zadovoljni z izvedbo letošnjega mladinskega energetsko-podnebnega foruma, ki je prinesel izjemno zanimive zaključke razprav po posameznih tematskih omizij. Še posebej je pa to dober začetek našega projekta EPIC, Energetski prihod in kadri, s katerim se bomo ukvarjali v prihajajočih mesecih in tudi prihodnje leto. Zato smo že danes zagnali spletno raziskavo, s katero skušamo preveriti interese in pričakovanja mladih na temo energetskega prehoda. Veselimo se pa tudi prihodnih sodelovanj z Mladinskim svetom Slovenije.